Zveze komunistov, mislim, so se preimenovali že prenovitelji, ne? Vendar nihče ni bil v tej vladi za, po nalogu ali po izvolitvi strani njegove stranke, ampak zato, ker je podpiral projekt osamosvojitve in demokratizacije. Ministro za borce smo dobili pa iz borčevske organizacije, tako da mislim, da tej vladi širine res nihče ne more očitati. No in rad bi pa, ker sem že pri besedi, bi rad tole rekel, da moram malo kolega in prijatelja Cepudra popraviti. Mi smo še dvigali rezultat. Čez dve leti smo dobili ne 13, ampak 14,5, kar je v procentih skoraj 10. Ne. Na lokalnih volitvah smo pa dobili dve leti kasneje skoraj 19%, ne, tako da smo presegli mejo nedeljnikov, ne, če tako rečem. Nismo pa nikoli dobili manj kot 9-6 odstotkov. Pa še nekaj bi rad rekel že zdajle, ker zdaj postajamo že tukaj stari, da že kaj pozabim, ampak ne bi rad pozabil zahvale inštitutu Janeza Evangelista Kreka, da je šel v ta projekt in še posebej bi se rad zahvalil Maji Pelikan, to je pa tista oseba, ki je naredila vse za to, da so naše misli, naši spomini ob tej priliki lahko v taki knjižci šli. Maja, prav lepa hvala za tvoj prispevk. In še nekaj bi rad rekel v duhu replike. Zdaj sem te dni sem malo prebiral izjave iz tistih časov, ne? In sem našel spet tisto izjavo takratnega ZSMS, da Demos oziroma njegova vlada nima nobenega programa. Ne, ne bom komentiral naprej. Ne? Bi pa rekel še tole, glede na to, kar je rekel Jože Ostrc, ne? Da se ni vedlo oziroma nismo govorili o teh bistvenih zadevah, o tem, da je on pripravil to, o čemer je govoril, da je Max Bastl poskrbel za zaloge, goril za pol leta in še za kaj drugega, da smo imeli večino denarja natiskanega ob dnevu plebiscita. Ne. Takrat, bi rekel Bavčar, smo dihtali. Ne. Danes pride prej ven, predno se zmenijo. Tako da, jaz sem vesel tega, da je ta vlada, čeprav se je do 27, je bila sposobna izvesti ta ključni narodno-politični projekt. Bili smo mogoče še šepkejši, kot misli Andrej Cepudra, ne, v nekih zadevah. Nekih projektov se ni dalo speljati, ne, zaradi različnih razlogov. Imeli smo tudi blokado vgrajeno v sistem, ker je pač, jaz še zmeraj govorim o partiji, partija poskrbela za večino zboru združenega dela. Ne. In če ta ni dal stvari na dnevni red, jih nismo mogli preglasovati. To se je potem pri privatizaciji pokazalo. Ne. Tako da jaz bi neskromno rekel, da smo v mejah možnega, smo še kar nekaj naredili, da nem rekel veliko. Ne. Ja. Predlagam, da se iz tega prvega dela, ki je bil bolj namenjen dogodkom izpred 20-ih in še več let, pomaknemo nekoliko bolj v današnji čas. Gospod Peterle je tukaj v tem zborniku tudi zapisal, od nobene vlade doslej se ni pričakovalo toliko, nobena ni toliko tvegala in nobena ni toliko dosegla kot prva Demosova. Zapisal je še nekaj drugega. Volitve so pokazale, da je bilo treba ustanoviti slovenske krščanske demokrate, stranko s takim imenom. Takrat je bilo rečeno, da je dobila 13% in zdaj bi vas rada vse skupaj v enem razmisleku pomaknila k vprašanju, kaj so pokazale volitve pred dvema letoma. Ali volitve pred dvema letoma še kažejo, da potrebujemo stranko s krščanskim imenom, ali je potreba po stranki z takim duhom še ostala, ali je danes Slovenija, ki je nima v državnem zboru, zaradi tega kaj bolj siromašna, ali bi se morala predrugačiti. Gospod Cepudar je prej rekel, omenil je številko 5% praktikov, tako imenovanih nedeljskih praktikov in je dejal, tukaj nekje se giblje meja tudi moči. Lepo pozdravljena, gospa predsednica Nove Slovenije danes.
Po drugi strani se je pa ta meja pred 20 leti gibala dvakrat višje, ne? Če smemo tako reči. In bi vas vse skupaj povabila k enemu razmisleku o krščanski demokraciji po 20 letih. Kakšna naj bi bila, je potrebna ali je res tisto, kar je zapisal gospod Polajner v svojem tekstu, ko pravi, krščanska demokracija, krščanske vrednote ne morejo biti samo monopol ene politične stranke, zato ker so razdeljene po drugih tudi nekak, če skozi navednice lahko rečem, ni ta odsotnost moči krščanske demokracije tako zelo opazna. Kdo bo začel? Gospod Peterle, prosim. Ja, hvala lepa. Mi smo se gotovo, krščanski demokrati, v teh letih veliko naučili. In če je bila presenečenje zmaga, ni bil potem presenečenje, ni bilo presenečenje napad z leve in z desne. In kot je bilo že prej povedano, klici, ustavimo desnico, klerikalci, govor o klerikalcih in tako naprej, se je razvil znotraj demosa samega, oziroma znotraj že omenjene stranke. In jaz zdaj ne bi danes na vendar zelo svečan dan ne bi detajliral v tej smeri, kdo in kako vse je bil proti nam. Mi smo bili včasih tudi sami proti sebi, če tako rečem, ker nismo postavili pravih stvari na pravo mesto. Ostajem pa pri tej osnovni ugotovitvi, da smo bili zelo državotvorni. Mislim, da smo srčno res delali za to državo in uporabili našo legitimacijo maksimalno, še posebej, ko je šlo za priznanje, ampak ne samo za mednarodno priznanje. To, o čemer so kolegi govorili, je bilo vračanje ne samo v demokracijo in v okrilje pravne države, je bilo tudi vračanje v Evropo. Mi nismo imeli problemov razumeti evropske vrednote in se, ko je prišel čas za to, tudi nismo pogajali, ali jih bomo sprejeli. Mi smo jih želeli čim prej sprejeti. Mi smo se pogajali o tem, da bodo pri nas letele samo naše čebele. To je bila slovenska politika pri pogajanju. Malo karikiram, ampak tudi to ni bilo tako nepomembno. Ne? In krščanski demokrati smo bili takrat tako kot ključen del politične slike in danes imamo, če gledamo strankarsko, imamo sliko manj evropsko, kot smo imeli pred 20 leti. Takrat smo imeli tudi zelene, ki so bili prva zelena stranka v neki vladi v Evropi in so bili, mislim, da so imeli tretji rezultat, ne? Kar tudi reko, ni bilo slabo. Ne? In jaz sem prepričan, da bi bilo v Sloveniji drugače, če bi nam uspelo ohraniti to krščansko demokracijo. Z Ivanom Omanom sva že takoj po prvih volitvah tamle pri Kapetanoviču, mislim, da, ker smo imeli volilni štab, povedala, da bo treba to dvoje združiti. Takrat smo kar številni delili to mnenje, da naj bo Slovenska kmečka zveza sindikat kmečki za vse kmete, ne glede na politične barve, in naj bodo krščanski demokrati stranka, ki bi si kasneje lahko privzela tudi ime SLS, ki se zgodovinska SLS se je potem maja 92 pridružila nam in smo mi bili potem dediči tudi tega imena oziroma te pomembne dediščine politične. In zdaj, ko vprašate, kaj danes, ne, jaz bi rekel, da ni prvo zdaj vprašanje ali imena, tudi ni prvo vprašanje, kdo bi naj to vodil. Prvo vprašanje je, ali se čutimo tako odgovorne, ne glede na to, kako smo se razdeljeni na tri ali celo štiri stranke, ali hočemo iz te dediščine kaj narediti. Ne? Tukaj mi seveda pride najprej na misel ime Kreka, pod čigar imenom, katerega imenom se danes pravzaprav tukaj srečujemo. Ne? Mi smo takrat tudi rekli, da želimo iz tega navdiha tudi kaj narediti, zlasti iz socialnega. Ne? Mi imamo danes levico na oblasti, oziroma že kar nekaj časa, ki je prvi varuh kapitala, pri nas je varuh kapitala levica, ne, kljub socialnim geslom, ki jih daje. Ne. Danes je v Sloveniji najtežje malemu človeku in malemu podjetniku.